Pozdravljeni, dragi ljubitelji in cenjene ljubiteljice futsala. Konec tedna je bil čas za članski ligaški premor, ali zato, ker so se igrale prve tekme pokala Terme Olimia. Ob tej priložnosti smo obiskali Danijela Pantiča, ki je prav na zaključnem turnirju pokala dosegel spektakularen zadetek pred dvema sezonama. Pogledali si bomo tudi, kaj se dogaja pri dekletih in v mladinskih selekcijah, kot pa je v naši navadi takoj na začetku rubrika Na obisku. Pot nas je tokrat vodila v Benedikt. Z dobro lansko sezono si je Benedikt v letošnji zagotovil obstanek med slovensko futsal elito. V zadnjih letih so bili namreč eden tistih klubov, ki se je selil med prvo in drugo ligo. Tudi letos se bodo borili do konca, po polovici prvenstva so sicer bolj pri dnu. A morda bodo prav zadnje spremembe prinesle boljše rezultate. Prišlo je do nekih sprememb. Med tednom smo se poslovili od trenerja Križmana, ter od dveh igralcev, izkušenih, Kurnik Danila in Šabeder Simona. To je predvsem reakcija finančne in rezultatske krize, ki se pač dogaja trenutno pri nas, upam, da bo kratkem boljše. Na trenerski stolček so tako postavili znano ime futsala v Benediktu. Na klop se je vrnil naš nekdanji igralec in tudi nekdaj že trener Tomislav Novak. Zaenkrat smo dogovorjeni do konca sezone, pol aprila, marca, pa bomo dorekli kako in kaj naprej. Čeprav v svoji zgodovini niso zabeležili vrhunskih rezultatov na državnem nivoju, se lahko pohvalijo številčno mladinsko zasedbo. Med reprezentante so nedavno izstrelili tudi svojega vratarja. Imamo kar precej selekcije, pri nas začnemo v prvem razredu, otroci začnejo s 6 leti. Imamo U7, U9, U11, vse do 19, ter člansko ekipo. Vsak prvi šolski dan oziroma začetku šolskega leta pošljemo obvestila in se starši pripeljajo otroke, prijavijo, začnejo trenirati v teh manjših selekcijah. Imamo odlične pogoje za same treninge, lastno dvorano, kar imamo z otroci, z osnovnošolsko mladino treniramo vsak dan. Trenutno je v Benediktu in okolici futsal šport številka ena, tudi po zaslugi dobrih pogojev, ki jih nudi občina. Kar se tega tiče, se moram v svojem imenu ter v imenu kluba zahvaliti našemu županu, gospodu Gumzaru, ki nam je vedno na razpolago, ter nam tudi po svojih občinskih službenih močeh pomaga, kadar je treba. Po spremembah v zadnjem obdobju na ekipo nočejo pritiskati z ambicioznimi rezultati. Velika želja je sicer obstanek med elito. Glede na to, da smo ostali brez dveh izkušenih igralcev, imamo še 12 mladih igralcev. Upamo, da ostanemo v prvi ligi, kar nam je tudi prioritetni cilj. Če pa se bo kaj zalomilo, pa bomo štartali z drugo ligo, pa ponovno naskok na prvo ligo. Brez pritiskov, bo kaj bo. Vsako tekmo gremo na zmago, če se bo obneslo, se bo obneslo, če pa. Če ne, pa tudi ne bo katastrofe. Futsal v Benediktu je doživel tudi padec v drugo ligo, a se je vselej vrnil. Še močnejši. Poglejmo si rezultate prvih tekem četrtfinala pokala Terme Olimia. Začenjamo prav v Benediktu, kjer je Dobovec Implan dobil tekmo 2:0. Litija je v Kobaridu povedla, a na koncu klonila 1:2. Bronx se je v drugem polčasu le otresel tretje ligaša Slemna. Medtem, ko se je tekma Remax, Maribora in Mlinš končala z visokih 10:1 za vijolične. Začela pa so tudi dekleta. Prvi turnir je bil odigran v Celju. Po 2 zmagi sta zabeležili zasedbi Teleink Pomurja, Beltincev in aktualne prvakinje Celjanke. Eno tekmo so dobile tudi podprvakinje, članice Slovenskih Goric, Novinec Za vas in Ekstrem sta začela z ničlo. O posnetkih tekme Dobrepolja in Puntarja v kategoriji U17 domačini so dosegli kar 25 zadetkov. Preglejmo, kaj se je dogajalo v nižjih ligah. V ligi U19 ostaja edina neporažena ekipa Škofjeloški Stripi, tudi aktualni državni prvaki. Po 6 krogih imajo na zahodu 18 točk, na vzhodu vodi Komunala Sveta Trojica pred Potočjem projektiranjem Sevnico.
V omenjeni ligi U17 so na zahodu v prepričljivem vodstvu igralci Dobrepolja. Na 5 tekmah so dosegli kar 60 zadetkov, podobna pa je slika na vzhodu, saj so razred zase Slovenske Gorice z 18 točkami. Pri U15 sta na vzhodu na vrhu izenačena Benedikt in Ptuj, na zahodu vodi Ekstrem pred Litijo, Ekstrem pa je tudi najboljša ekipa pri U13 na zahodu, medtem ko na desnem delu Slovenije vodi Hiša Daril Ptuj. Vse rezultate in lestvice najdete na spletni strani www.futsal.si. Zdaj pa k pokalu Terme Olimia. Prva postojanka je Benedikt, kamor je na gostovanje prišel Dobovec Implan. Domači so se med tednom odrekli uslugam trenerja Križmana in igralcev Šabederja in Kurnika, a prepričani so bili, da bodo kozlom zagrenili življenje. Aktualni državni prvaki so imeli pobudo, nevarnosti so prihajale po desni strani, eno redkih obramb pa je v prvem polčasu zabeležil tudi Peček, streljal je Senekovič. Na drugi strani je imel domači čuvaj mreže precej več dela, tekma je bila trda, Benedikt se je disciplinirano branil, kozli pa so bili nenatančni. Najlepšo priložnost za domačina je malo pred koncem prvega polčasa zapravil Klemenčič, ki se je upravičeno držal za glavo, po odmoru pa se je še enkrat moral izkazati Peček. Tokrat je streljal Senekovič, a preveč po sredini. Odgovor Dobovčanov je sledil preko Mordeja, ki je silovito udaril z desnico, žoga se je vrnila na levo nogo, slednja pa ni bila natančna. V sledeči akciji, ki je potekala podobno kot pravkar omenjena, pa je Mordej s preigravanjem iz igre spravil Senekoviča in močno streljal pod prečko. Kozli so tako v 29. minuti vodili 1-0. Pobuda je bila še vedno na strani črno-belih. Ustvarjali so si zrelejše priložnosti, eden od poskusov je končal tudi v okvirju vrat. 5 minut pred koncem tekme je sledilo povišanje. Marot se je izvrstno zagradil, potem pa z obratom matiral obrambo gostiteljev in kozlom pred povratno tekmo prinesel 2 gola prednosti. Pričakovali smo višjo zmago, ampak nekako nam ni šlo gol. Bili smo celo tekmo boljši, ampak nekako nam žoga ni šla gol, ampak tudi z 2-0 smo zadovoljni. Ja, zdaj je prišel nazaj stari trener, nekako se mi zdi, da je boljše vzdušje v ekipi. Kaj bo pa naprej, bomo pa videli. Če bomo vse tekme tako šli maksimalno zbrano, disciplinirano, da se nimamo koga kaj bati. Pa smo danes pokazali, da fanti so pokazali, da imajo karakter in svakem čas. Vrnili ste se na trenersko klop, kako to? Prišla je, pač so mi ponudili, nisem ti dolgo premišljala, sem rekel, da grem svojemu klubu pomagati. Prišla je, pa sem vzel. Po pričakovanjih prav veliko golov pa ni padlo niti v Kobaridu. Litija je letos v dvorani Oplasta že slavila v prvenstvu, pokal je bil čas za revanšo. Oplast je začel s pobudo. Širok je prvi nevarno sprožil proti severju, prvi odgovor Litije pa je bil izjemno učinkovit, saj je po podaji Turka najprej preigraval, nato pa še zadel Hasanbegović. Pisala se je 2. minuta. Igralci v temnih dresih so si takoj v nadaljevanju priigrali še en strel. Udaril je specialist Ručna, Bratič je imel obilo preglavic. Igra je postajala na trenutke groba, na srečo pa do poškodb ni prišlo. Po natančni podaji in strelu Račiča je moral Bratič še enkrat posredovati. Litijani so imeli več nevarnih strelov na gol, kar je dokaz tudi slednja akcija. Centimetri so ločili varovance Horvata do 2. zadetka. Kapetan Soldat je samostojno akcijo poskusil prebuditi rdeče. Sever je bil na pravem mestu, nato pa znova Račič. In znova priložnost, a je zadnja linija Oplasta le odpravila zagato. Po udarcu Skota je sledil hiter protinapad, kombinacija Kravanje in Soldata pa se ni išla po načrtih. Proti koncu polčasa Ručna ni bil daleč od uspeha, Litijani so prikazali enega boljših polčasov.
V predzadnji minuti so se lahko veselili tudi domači gledalci. Žoga je mimo Severja naposled le odšla čez golovo črto, strelec pa je bil širok. V drugem polčasu je Vrhovec stal na pravem mestu, drugače bi se Ručna veselil gola. Ručna na Litijski strani pa je z močnim udarcem in po posredovanju Bratiča stresel stičišče, vratnice in prečke. Tekma se je nadaljevala dinamično, kot v prvem polčasu. Oplast pa je do svojega drugega zadetka prišel v 28. minuti, ko je kratko odbito žogo Severja v mrežo pospravil domača osmica Kravanja. Litijo je v obup spravljal Bratič, ki je uprizoril dve zaporedni obrambi in obdržal svoje uprednosti. Izkazal pa se je tudi Sever, ki ni dovolil Soldatu, da ga premaga iz oči v oči. Tudi naslednja domiselna akcija Oplasta se je končala s posredovanjem litijskega čuvaja mreže. Litijani pa tokrat niso tvegali igre z vratarjem. V izdihljajih tekme bomo upisali še prečko, Kravanje in čudovito reševanje Severja, ki je z golove črte odbijal žogo stran od nevarnosti. Tekma se je končala 2-1, od Euro obrambe pa k rubriki Euro gol. Dve minuti. A tule pa Pertič da napad, Pertič lahko zadene v polno, Pertič je uspel, odličen strel Pertiča. To je bila poteza, ki je navdihnila našega tokratnega avtorja Eurogola Daniela Pantiča, da je prav na tekmi polfinala pokala Terme Olimia proti Dobovcu uprizoril enega najlepših zadetkov v zadnjem obdobju. Dobovc je bil takrat res dobra ekipa, imeli so svoje posameznike, pa je pa res tam je izstopil pač tisto tekmo, meni se zdi, da Marol. Da je res bil en med posamezniki pa vojsk, da sta izstopala tako nekako ona dva, da sta izstopala. Bilo si res dobri. Prvi del igre je šel še kako po maslu za Litijane. V vodstvo je večkratne državne in pokalne prvake popeljal Mitraković. Dobovec je dve minuti kasneje še uspel izenačiti, ko se je med strelce vpisal mladi Lojen. Potem pa pravi monolog belih, ki so prvi polčas končali s 3-1, v drugem pa prišli celo do 5-1. In prav peti zadetek je naš Eurogol. Igra je v njihovi posesti, nadzirajo dogajanje, tule ponovno Mitraković, Mitraković in Begić, Begić. Ryan Begić je tule z vojskom šel v duel in kot kaže bo Matjaž Vojsk koznavan tudi z rumenim kartonom. Ja, pri takih prostih strelih je bilo tako, če je bilo z desne strani je Gašper udaril na gol, če je bilo z leve nas je bilo pa malo več. Sem bil jaz klep, je bil Pertič klep, tako da je bila malo gužva, sred sem bil jaz takrat noter. Pertič je bil zun, pa Ručna je bil tudi meni se zdumka, on tudi ponavadi je strelil. E neč, ta prvoga sem rekel, blizu je bilo, sem rekel, brez veze podajati, nimaš kam podajati, sem rekel, neč, ga bom udaril, ne. Takole so zmislili tale poskus in mislim, da lahko Pantič neposredno sproži proti vratom. Daniel Pantič, Pantič in odlična obramba vratarja Portarja. Jaz ga udaram, gol vam ven skoči, res pršel mi na en meter, nisem mogel čist neč več narediti. Je dubo rumen karton, ponovi se strel, se pogledava s Pertičem, Pertič mi pokaže, da jo sam spodkopi. Hitro je krenil iz svojih vrat, zaprl je prostor in ponovno Pantič. Pantič, Pantič odvečen strel Pantiča. Ja, to je vrhunska poteza, lahko rečemo tudi poteza tega polfinala, vsaj do tega trenutka. Ja, ko smo imeli napred, Pantič je poznan po teh. Po teh potezah preseneča z udarci z levo in desno nogo in tole je bilo res vrhunsko speljano. In vse to so gledalci videli po zaslugi Pertiča. Ja, nič, ne, sam rekel, ja, vidiš dobro, da ti mene poskušaš nekdaj. Prav pa je tudi, da povemo, kako se je srečanje zaključilo, kajti vodstvo 5-1 ni prineslo lahke zmage. Sam vodstvo 5-1 smo mislili, zdaj že imamo, zdaj v redu. Po pa na konc 5-5 pa na penale, ne. Šest metrovke pa so vselej loterija. Pri tej loteriji je bil uspešen tudi Pantič. Tokrat ni gledal na umetniški vtis. Tis, ki gre ta prvo streljati, je zelo težko. Ne? Tis, če ta prvo zadane, saj malo ta druglo gleda malo golma na kambo strelo. Ne? Saj jaz pravim, jaz za penale nisem bil nikoli. Jaz, če sem jo postavil, sem jo udaril, pa kamor je šla, tako da jaz nisem veliko razmišljal, kar se tega tiče. Pač pa je loterija, no. Je loterija, res velika.
V finalu je nato Litija odpravila tudi Sevnico in prišla do svojega 9. pokalnega naslova, ki je bil še toliko lepši zaradi Pantičevega eurogola. Tretji ligaš Sleman je po skalpu kiksov poskusil presenetiti še ene primorske predstavnike, na Škofijah jih je čakal Bronx. V tabor domačih sta se vrnila Hrvatin in Zajc, rumeno-modri pa so začeli nekoliko ležerno. Priložnost so izkoriščali gostje, vendar njihov prvi poskus ni imel prave sreče. Za Škofijote je prvi udarec sprožil Peroša, žoga je šla v kot, nato pa klasično hitro izvajanje žoge v igro in naveza Zajc Hrvatin je znova priskrbela zadetek. Bronx je vodil v tretji minuti. Odgovor Slemna je bil takojšen, pol proti napad in natančno podajo v sredino je izkoristil Čolič. Tekla je četrta minuta. Sleman je dokazal, da ni kar tako prišel v četrt finale. Igra je bila raznovrstna, poskusili so tudi streli z razdalje. V 10. minuti so se lahko domači oddahnili. Na mestu Sidraša se je znašel Depanger in z obrata zadel za vodstvo. A prednost ni vplivala na dobro igro gostov, obramba je v zadnjem trenutku posredovala v naslednjem hitrem protinapadu, pa sta bili ekipi še enkrat izenačeni. Tominec ni imel možnosti po strelu napotnika. Zadnjo priložnost gostiteljev je v kot pospravil Petrun, v nadaljevanju igre pa mu ob prvi akciji Bronxov, ki so začeli bolj prepričljivo, drugi polčas ni bilo treba posredovati. Po udarcu Kamenčiča se je stresel le okvir vrat, ostalo je pri 2-2, a le nekaj sekund, saj je sproti napada in po napaki Tominca Sleman celo povedel. Strelec zadetka pa je bil še enkrat Čolič. Obetalo se je precejšnje presenečenje v dvorani Burja, zdaj ni bilo več časa za šale. Na 3-3 je poravnal Depanger. Nato je bil še enkrat na delu Tominec, v 32. minuti pa so bili Bronxi znova v vodstvu po zaslugi Zajca. V zadnjih minutah se je videlo, da gostom pohajajo moči, čeprav so uspeli še vedno prihajati do nevarnosti. Pred zadnji gol na tekmi je dosegel Depanger. V eni od naslednjih akcij bi lahko videli pravi eurogol, ki ga je preprečil Petrun. Za lažje potovanje na povratno srečanje pa je poskrbel Hrvatin. Naša zadnja postojanka je tokrat mariborska dvorana Tabor. Trener Violic Senudin Džafić je to pot ponudil priložnost za igro tudi tistim, ki v prvenstvu nimajo toliko minutaže. Po daljši odsotnosti se je vrnil tudi Jurček Klinc. Domači so bili nesporni favoriti, a so uvodne minute pokazale, da ne bo šlo kar tako. Mlinše so nudile dober odpor. V 6. minuti je kljub temu padel prvi zadetek, odigrala sta Fideršek in Totošković, slednji je poslal žogo za hrbet kralja. Na nasprotni strani je v vratih priložnost za dokazovanje dobil tudi Fras. Totošković in ponovno Fideršek sta bila v naslednji akciji premalo natančna, po izvajanju kota pa je v 15. minuti prišlo do povišanja. Strelec zadetka je bil Jandrič. Mariborska dvojka bi lahko zakuhala znižanje rezultata. Udarec Ceglarja pa je bil morda nekoliko prehiter in premalo natančen. V 18. minuti je sledil prosti strel Totoškoviča, žoga je ostala v 6-metrskem prostoru, čez črto pa jo je porinil Buzeti. Sledi pregled dogajanja iz drugega dela, v 22. minuti je padel četrti gol, avtor je bil Čeh. Čestital mu je tudi Totošković. Šele zdaj so začeli Violični igrati s polno paro. Čeh je stresel prečko, nato pa je napočil čas tudi za Fideška.
prekinitve so bile velika težava Mlinš. Sam je na drugi vratnici ostal Totošković, v 32. minuti je bilo 6-0. Mlinše so iskale častni zadetek, a ob tej priložnosti je Pavič ostal nepremagan, Mariborčani pa so kar polnili mrežo. Sedmi gol je dosegel Filekovič. Nato pa vendarle tudi nekaj veselja za rumene. Do konca tekme sta manjkali še 2 minuti, ko je zadel Nahtigal. Videti pa moramo še 3 gole Maribora. Na koncu tekme torej Remax Maribor Mlinše 10-1. Naslednji teden se vrača prva liga s prvenstvenimi obračuni. Kozli še v sredo igrajo za ostalo tekmo z Benediktom, v petek pa sledi obračun doma proti Bronxu. V Litijo prihajajo pomlajeni kiksi, Benedikt bo gostil Remax Maribor, Potočje projektiranje Sevnica pa igra proti Oplastu, počiva Puntar. V drugi ligi Ptujčani igrajo proti Keblju, piceriji Salama, Gorica doma sprejema Velike Lašče, Stripi pa za vas. V soboto sta na sporedu še tekmi Dobre polja in Mlinšter, Oplasta B in Tomaža Trcka. Na sporedu pa bo tudi turnir deklet, 5 tekem bo odigranih v Ribnici. In tudi za tokratno dajo bo to vse. Hvala, ker ste bili v naši družbi in se vidimo naslednji teden.